sodobne kletvice se napajajo iz spolnosti, umetnost tudi in pet ilustrator, ki je v erotični galeriji Račka pripravilo razstavo z naslovom Velvet. Ena od avtoric je danes tukaj z nami. Zdravo, Sara. Živjo. Kako si ti ilustrirala spolnost? V bistvu sem nekako ostala v tej svojem risanju mačke. Imam namreč ta karakter Pablota, ja, ki cosplaya. Ravno na tej broški je recimo oblečen v Catwoman. Mačka se mi zdi, da že zdaj je v bistvu en motiv, ki se zelo veliko pojavlja. Je tudi cute motiv in zdaj, če jo še oblečeš v nekaj, je lahko v bistvu še humorno zraven. Če pa oblečeš v neki seksi, je pa še en plus zraven. Tako da sem tudi v bistvu v razstavi vključila te mačke in hkrati te ženske. Pobudo za sodelovanje in razstavo je dala Neja Likar, ki je že tukaj z nami v zvoku in sliki. Neja, zdravo. Odkot sploh ideja za razstavo erotičnih ilustracij v nekdanjem prostoru Pipšova erotični galerije Račka? Ker je edinstvena v tem namenu, je bila moja dolgoletna, ali pa vsaj rečem zadnje leto zelo intenzivna želja, da se v tem prostoru nekaj posebnega naredi. Zato smo naredili neko tako zelo feministično razstavo Velvet. Velvet je dobil ime po senzualni fini tkanini, ker se mi je zdelo, da ravno ta tkanina nekako povzema to, teh pet različnih stilov in konceptov, s katerimi smo se vsemi lotile teme erotike in smo vsaka na svoj način predstavile ženski vidik na spolnost, na uveljavljanje spolnosti, na želje, na intimnost in senzualnost. Prostor, kjer ste razstavljali, je zelo zanimiv, ne? Nekdanji Pipšov. Ja. In tudi svoja dela ste umestili na zelo zanimiv način. Ti recimo si razstavljala tudi na drogu, kjer plesavke oziroma artistke plešejo. Ja, v bistvu ne je šla sama pogledati ta prostor, zato ker imamo v bistvu to prečiščeno linijo črno-belo, pa tudi sama ve, da se ukvarjam s humorjem, da so tudi rekli, Sara bo tista, ki bo vedela, kaj dati na drog. In si? In sem vedela, takoj, iz prve in seveda mačka je pristala in je plesala do konca. Kaj pa tebi pomeni ta razstava? V bistvu pokazala sem, kaj meni všeč, ta body modification, drugačnost. V bistvu sem se tudi oprla na močno žensko, na drugačno žensko, tako da mi zelo, zelo veliko pomeni. Veliko uspehov in hvala za ta pogovor.